Strategijo imam izdelano za napade z drugega štartnega mesta. Vem. Če te glava začne žuliti, potem ti nobena stvar ne pomaga. Sedanjost me omejuje, ampak me ne določa. Ne vem. Se ne ve, kakšno moč ima. Če te glava začne žuliti, potem ti nobena stvar ne pomaga. To so nevarne ulice, veš?